Spomnimo, pred mesecem dni je direktorica DOBE prvo javno razkritje omogočanja opravljanja izpitov brez nadzora in preverjanja identitete študentov pokomentirala. Ta izpit ima samo 20% delež v končnem izpitu v skupni oceni. To je najmanjši problem, kar vas skrbi pri študiju nadaljavo. Resorni minister pa o tem razmišlja vsaj nekoliko drugače. Se bojim, da gre tukaj za težavo, da kjer ni tožnika, ni sodnika. Od odgovornih na Nacionalni agenciji za kakovost v visokem šolstvu zato pričakuje, da bodo opravili svoje delo tako, kot je potrebno in to vrstne zlorabe preprečili. Jaz bi tukaj vendar apeliral, da nehajo z prodajo diplom, da nehajo z, bom rekel, popuščanjem, z spuščanjem neznanja skozi izpite, ker to škodi ne samo tem študentom, ne samo tem visokim šolam, ampak visokemu šolstvu v Sloveniji nasploh. Zato je že napovedal finančne reze do izvajalca študija. Kako bo ukrepal proti NAKVIS-u, ki s pavšalnimi pregledi podpira nekaj, kar je vse moralno sporno, če že nekaznivo, pa minister ni povedal. Bistveno se mi pa zdi, da bodo ukrepali delodajalci, in da bodo z določeno rezervo začeli gledati na določene diplome. Kdaj se bodo na NAKVIS-u nadzora nad opravljanjem izpitov in identifikacijo študentov lotili, še ni znano. Pričakovati pa je, da se bo to v prid zagotavljanja vsaj minimalnih standardov kakovosti v visokošolskem izobraževanju moralo zgoditi čim prej. Saj bi lahko to vrstni negativni zgledi pritegnili tudi druge izobraževalne ustanove.